Beletrina v živo. Dragi gledalke, cenjeni gledalci, dobrodošli. Nova knjiga, nov izid pri založbi Beletrina in seveda nova priložnost za pogovor z avtorico, tokrat romana, in sicer ob meni Tereza Vuk, naslov romana pa Zakaj ima moj hudič krila. Tereza, seveda te poznamo kot kolumnistko, kot pisateljico po svojem sočnem slogu, kjer seveda nikoli ne razmišlja, nikoli ne postavljaš nekakšnih kompromisov, uporabljaš kletvice, sleng, živ slog pisanja. Povej mi, ali se počutiš, da je v bistvu to zdaj tvoja prva knjiga ali tretja knjiga? Ker po eni strani gre za prvi roman, ampak je pa tretja knjiga, kar pomeni, da nekaj izkušnje oziroma kup izkušnje na tem področju že imaš. Zajebano vprašanje. Za začetek. ja, vidim. To, če je to zame tretja, ali v bistvu je prva. Ne vem. Zaradi tega, ker prva je tako nekako pri neki veliki založbi, pa tudi par stvari je iz ta čista prve, ampak na drugače obrnen. Ampak ne vem, vse tri so, tudi kaj imeti otroke. Verjamem. Pač, ta prva je, v nobeni nisem jokala, no. Več, kaj jih dobim. V čem si se pa mogoče zdaj počutila, ker tudi ko pišeš v knjigi... A veš, kaj je sam gremen na živce? Ta euforija polje ni več. A veš, ta prva, kaj dobiš, ko vsem, wow, jaz imam pa knjigo, pa ne vem kaj. Pa je pa tako vse že. A ja, imam drugo, imam tretjo, imam 100 kolumen, ne veš. Ampak vseeno si... Raj bi začetek čist spet. Plus mi je bolj všeč ta prva, zato ker je bila samo založba in sem samo hodila po Metelkovi in Liske talala in... Ampak tam je bil nekak, recimo, da si v prvi knjigi si izbrala svoje zapise blog, v bistvu, ja. Iz blogov. Ta druga knjiga, kolumne. Zdaj tukaj se mi pa zdi, da si prvič šla v to, kako je v bistvu biti pisateljica in pisati roman. Se mi zdi, da si tokrat vse in šla na širša zgodba in dajmo razmisliti v romanu. Ja, ampak ti ne moreš, koliko so te golobi, pa to, kar res zjutri vstane, spije kavo, pa 8 ur piše, ne. Sem recimo se usedla po noč, pa rekla, zdaj grem pa enmo jebet mater ali pa se, whatever, ne. Napisala, zdaj moraš ti vedeti, da sem jaz na 300 mailov napisala knjigo. Ne na Word. In najdla sem enega modela, enega Matjaža od Laska, ki svaka mu čast, še don se nismo videli osebno, ker sem jaz ne imel pošiljala maile, oni kaj daj na Word, jaz sem jih pa uredniku Urbanu Volku pošiljala. Kar pomeni, da je naslog pisanja, v bistvu način, kako si pisala, bil čist drugačen, kot kar ponavno pišeš kolumne. Ampak jaz nisem še enkrat prebrati, niti ene stvari ni spremenjene odzad. Ok. Nič, to ni ono, brišeš, pišem, koliko je bilo napisano na dio. A pa si imela recimo, če imaš pri kolumni ponavad nedeljo, ki si jo vzameš za to, da jo napišeš, a si imela tukaj kakšen... Vzamem, na pol ure, peru, ja. A je kakšna stvar recimo, ki si jo kle imela prav rutinsko? A si nisi pisala vsak dan, domnevam, kaj bilo tist, kar te je sprožil, da si rekla, zdaj grem pa pisati? Vse to sem hodila reči, ne, da recimo jaz sem temu revežu v Matjažu, recimo naslov je bilo Terezina knjiga, pa je bilo pa Terezina knjiga 187, 188, pa sem pa recimo sam dva odstavka, pa vem pa kar... Dva tedna ni bilo, eno sploh ni vedel, je to konc zgodbe, začetek zgodbe, kva je. Pa lepo on še meni začel težiti, ne. Daj, kdaj misliš nadaljevati? In potem sem spet usedla in ne, pisala sem prav po feelingu, no. Vedela sem, da imam rok, da je še ful časa. Pa pa tako, na začetku je teži, pa ko se že enkrat na pol si misliš, pizdarija, ne. Pršel sem do pol. Pol na koncu mi zdi, ne vem, no, glede na to, da se naberem, da sem pa ful bolj pol... Pa takrat tudi imam rehab, sam to še. Pa sem ga zafukala. Koliko se pozna v bistvu to skakanje? Tereza v knjigi piše o večjih obdobjih, po eni strani seveda zelo močno to obdobje portugalske, tega občutka v bistvu... A so smešne te iz portugalske? Ful so smešne. Kle imamo po moje marsik... kateri bravci Tereze to težavo, da po en strani je seveda zadeva zelo humorna, ampak v tej svoji trpkosti. Hotel sem te vprašati, se ti zdi, da ravno zaradi tega, ker imaš to neko unikatno izkušnjo, ker lahko pokažeš, kako je biti odrinjen, kako je biti na tistem marginalnem robu družbe. Kaj je v nas bravcih toliko vojerskega, da toliko radi slišimo te zgodbe? Da nas ja, vem, kupujete vsi kralje ulice, tam imate zgodb. Ok, vse tudi pri tebi se je v bistvu dejansko zelo razvijalo vse skupaj, od pisanja konc koncu za Kralje ulice do proznega mnogo boja, do tega, da zdaj izdajaš knjigo pri veliki založbi.
A lahko mogoče nam poveš, kako si samega pisanja se zdaj lotila? Si pisala kronološko, najprej portugalska, pa pol 2020? Ne. Tako kot je knjiga. Tako, kot vidiš ti. Pa se pravim, pa po en del, pa čez dva tedna še malo une zgodbe, kako se meni spadna. Okay. Je bila mogoče kle koronsko obdobje vse nekakšna brca, ker se mi zdi, da si dobila v tem obdobju 2020-2021 en kup enega materiala, hkrati si imela pa tudi najbrž mečken več časa za pisanje. Ali je bila ta koronsko obdobje... Mene korona ali ne, čas imam skozi. Ok. Ja, mislim. Ne, jaz sem pot drugi, ne vem kdaj, pol po kolumnah, pol sem si mislila en dan, da treba kaj novega napisati in pa sem en dan kar sama Čandru pisala, pač nisva se poznala nič, ampak glede na to, da me je dal tam na Facebook oziroma on mene, so mi je zdel, da verjetno ve, da pri Crnkoviču pišem, ne, pa to sem upisala, če bi Beletrino kdaj zanimali kaj izdati, pa je rekel, da v redu, da ja, itak, ne, in se dobiva na drink, on pravi meni, da super in pa ta super je trajal par mene 4 leta, jaz nič. Pa sem pa, ne vem, en dan pa še dam Munija napisala 30 strani, ne vem, v 2 dneh, mu poslala čez 4 leta, reka, jaz sem še, ne, še diham, a še za, ja, itak, dal mi samo urednika in pa sem, tako, kaj sem, vedela sem sam, dokdaj imam rok, ne, mudil se ni, ne. Nisem pa vedela, kako bo, kam bo pela, kje sem jaz vedela, da bo ta mulac v letu, mislim. Pa še eni konc, tako. Ja, to. A si imela kakšno samocenzuro, oziroma gledam to, da praviš, da niti kasneje nisi nič spremljala. V času pisanja si rekla kakšno stvar, ok, ne. Ne, itak, ful stvari, ne. Aha, no. Kjer pa bi upil to vse pisati. Lej, to je Slovenija. Lej, oni vsi mene z Bukovskim primerjajo pa take, ki ga nisem okoli brala. In to, ampak Bukovski je živel v fucking Ameriki, a veš. Ena jaz pizda, je pa takoj soseda zraven, pa una na klopcah me napizdeva, pa to, pa pičke materne, a veš. In treba paziti, kva pljuzo ta starik, ne, če ne drugega. Že to bo šok, se nismo še videli. Niste še prebrala? Ok, no se to me je tudi zanimalo, kako v bistvu v družini nekako, kako če greš toliko intimno v svoje zgodbe življenjske, če toliko pisuješ o stvarih, ki se ti dogajajo, prišparati bližnje oziroma umiliti situacijo. Zdaj moram še kar en pir. Kva? Kako umiliti situacijo za bližnje? Kako reči, da mami, ati? Ja, nista lih mami, ati, kurc. Ja, moram reči, da so moji full open-minded, moja 270 v Londonu živeli, niso to neki tam... Ful sta tako, ne. Plus, da veš, če imaš tih čike, cel life bila sam problem. Hvala kurcu, da zdaj vsaj knjige piše, a veš, nikoli ne bo moj brat, ki je uspešen računalničar v Barceloni, whatever. Samo je tako, ki jaz, tako sva full frienda v Iberni. Kakor bojo, to so, me sploh ne briga, če smo na temu, ma preživijo. Ampak si vzameš v času pisanja vse in ta moment, veš, da... Matka, mislim, da me sploh ne bere. Okay. Kar je nekaj tako ostane. Fotr pa vse kolumne. Fotr pa fan. Ja, ja. Cool. Mislim, fan. Ja, zdaj, ko bo to prebral vse te komedije, ki glih z njim zgleda, da imam skos. Ampak recimo, danes cel dan pričam, da so danes ful prijatelje. Ful je tako nekak mi ne fair do te starih, da tako pišem, ampak vse v bistvu te knjigi nobeni krivc. Ne. Vsi smo, nismo se poznali, nismo znali en z drugim delati. Ni, je res, ampak ima človek, vsaj bralcu, tak občutek, da... Ja, urednik mi je rekel, da se me fotr zasmilil, ko so, kva že... Ne, jaz bi bolj vprašal očeta, se zdaj že objameta? Ne. Ni še prebral tega, okay. Ne, se ne. Ta del se mi je zdel, da je ena od tistih stvari, ki je zelo globoka, pa hkrati... Stvar, on je čudak, sem tudi z bratom govoril, je rekel tudi mene. Ne. Pa, s katero se bo marsi kakšen bravc prepoznal? Očitno mogoče ni v meni bil sam tak problem, je on pač tak tip človeka, ne. Povej mi še, kar se tiče samega pisanja, a misliš, da mogoče bralci imamo mečken tega zanimanja, da si prav želimo vedeti, kako je živeti v bistvu po eni strani na ulici, živeti v bistvu na klopci, bom raje še rekel, biti v enem tem živem dogajanju. Zakaj to radi beremo? Pravzaprav dogodivščine oziroma pripetije, ki se ti zgodijo? Ja, mislim, da je to zdaj, ja,
Tako sem imela pol stvari v glavu. Kaj želi? A ja, zakaj vas toliko zanima to? Mislim, zakaj sem nekako pa me to neki intriguing pa to? Kaj pa vem? Sam lej, jaz tako pravim, ne, treba, veš koliko ljudi jaz srečam, ki me rečejo, o, veš kakšne zgodbe imam, jaz kaj se je, meni se je zgodil. Jaz da napišem, to čez noč napišem, to bo top. Prav, vse se pa napiš. Jaz sem lahko tudi jutr Peter Prevc, sama sem, treba najprej skočiti tam, pizda, ne. Tako da isto pri Kraljih ulice, tam so res zgodbe take, mislim, ko sem brala uno, kako je šel Mercator, pa ne vem kam, v Špar, pa sem v Črvi ven začel lest, pa se je drug dan zbudil, ker so poklicali varnostniki brez noge, veš, z tega jaz naredim vuhu, mislim, kakor se grozno sliš, ne. Fora v tem, da treba znati napisati, da ti človeka drži skos, da se ne naveliča, ti imaš lahko še tako zgodbo, zdaj, zakva ste pa vidko, zakva pa gledajo sanske moške, pa kmetije, ne vem, vsi radi gledamo tu live, se mene tudi zanima, boste šli malo Ben Affleck pa Jennifer Lopez narazen, a veš? Tako malo pol dobro point, zato ker se mi zdi, da je dost reality TV-a v tem tvojem pisanju, oziroma je res ta v pogledu nek svet, ki te ful zanima, hkrati nimaš pojma. Ja, in hkrati ga ne bi nikoli hotel živeti. In hkrati je ta človek, ki ti ga opisuje, ni nujno, da ima vedno to pisateljsko žilico, kot jo imaš ti. In zaradi tega se mi zdi, da je toliko boljš v bistvu, ko nekdo, ki to živi, lahko še to na dober pove, način napiše. Ja. Mi je pa zanimivo, si kdaj razmišljala o tem, da bi delala recimo, roman? Recimo, ena meni piše celje dneve folk, pa to smo se najdeli, pa moj sin isto bluzi, pa to, kaj zmeni. Ena me je pa sam to poslala, hvala, zdaj vem, kva nočem biti live, to, kar si. Ampak meni je bilo the best. Vse to je point, ne za bluziti, kakor sem jaz, ker to spet ni live. Napisan je smešen, sli se zabavno. A te kdaj vmes zamikali, da bi naredila neko ful dolgo poglavje, da bi šla v ta romaneskni način pisanja? A si jo hotela ostati pri teh kratkih zapisih, pri kratkih udarnih zgodbah? To sem jaz, ne. Okej, ja. Pač, jaz delam vse sam po feelingu, lej. Tudi, ko me vprašajo, koga bereš, ne berem. To ljudem ne gre v račun. Ma ne berem, odkar pišem. Ne, logično, da ne moraš znati pisati, če nisi cel life v knjižnici z veseljem visel. Ampak se najbrž se ne rabeš nobenem upravičevati. Ker... Sploh se ne upravičujem. Ali pa to šole, me to se ime še smojim v glavu. Kot če te faks mislili mene, ja peda. Cel life bluzilo, govorim pet jezikov, pišem knjige, boli mi kurac. Ampak še zmer v vseh teh tvojih zgodbah in v knjigi je dost slutati to, kar si prej rekla. Ne zabluziti, ne iti po mojih poteh. Ni nujen, da je ta ne, pot ta prava. Ne, jaz, če bi tako knjigo prebrala, bi se rekla, ta, the best napisan, sam tako je, to jaz ne bi dejala čez. Okej. Okay. Ja, ni tako. To si pa želi tega. Pa tukaj ni še nič tako zares. Kdaj si se odločila, da v bistvu te zgodbe iz tistega obdobja 1998 vključeš vso to Portugalsko, Italijo. Kdaj si se odločila, da v bistvu greš toliko daleč nazaj v pisanju tega? Že v prvi knjigi sem imela, ampak tako čist malo, zato ker to je ful obdobje mojega life. Veš, dve leti bi na eni, v eni portugalski, tam nekje med ljudmi, to moraš doživeti. Ampak pazi, jaz sem bila unmu zdravljena za dnar. Jaz sem bila unmu za, ne vem, kva se gre, ene verske pizdarje. To je treba priznati. Mi smo imeli bazene, tipa smel loka, veš. Sam smogu pa, mislim, smogu, lahko si šel, sam kam bo šel. Domov so mi rekli, nema, ka pa imajo oni tako sprane možgane, ja, dve leti. Ma kaj me je pa pol bilo dve leti, pa dve leti zom pa spet se, no. Kako si se sploh spominjala teh stvari za nazaj? A si dejansko, veliko si pisma si nekje našla stara, tudi to ti je služalo, a so bili te neki... Kovček preteklosti je tisti. Spodbujevalci spomina za... Ja, ti sem šla pa prav zaradi knjige, sem dva dni razporejala una pisma in mi je bilo prav bed, ne, se pravim, jaz, ali pa recimo tam, takrat, ko se od pajko poslovim, meni je šlo prav na jok, presežem. Ful tako čuden se sliš, ki so zmišljeni v moji glavi, ne, meni je bilo prav med, da so pajki šli. Zdaj zelo drugo ne vem, ali čem poklicati nazaj, ne. Če bojo pridni bolj. Mi je pa ful zanimivo, da si dejansko lahko skakala med Portugalsko 2020, vsem tistim omestnim obdobjem, tako zelo po poglavjih. To se pravi, nisi pisala res koherentno vse, kar se je zgodilo na Portugalskem, pa on pol to razbila na posamezne dele, ampak si
Jaz še sama, ko sem napisala to knjigo, res priznam, res, ker sem totalno drugače od vseh teh, kako pridno, recimo, res, ker imam na Facebooku par, to prav resno sedijo pa pišejo. To, mene pisanje hobi, nekaj, ki me veseli, a veš. Takoj, ko bi jaz začutila, da je to neka služba, da je 8 ur na dan, to ne bi šlo pri meni. Itak, kaj pa je bil tist trigger, kateri je rekel, zdaj grem pa pisati? A takrat za blog, ko sem začela? Ne, nasploh, recimo. Ko si... Tip bi už me razpizal, vse vedno se pri tipi. Ok. In vsakeč, v bistvu, ki je prišel v neki povezavi z odnosom, s tipom, si se lotila lahko pisanja. Ja, lej, veš, kaj me je najbolj na živce, ne? Proto prvi knjigi so mi ful ljudje govorili, ja, tebe berejo samo zato, kaj tematika taka. Ma čakaj, maj, kako pa pol zdaj 8 let, že pišem za Crnkoviče kolumne, kaj mi že je skozi taka tematika, pa tam česa Dončiča do Saše Lendero, veš, pa sem skozi me najbolj branil, recimo jaz pa Crnkovič pa Vesna Vogodina, kaj potimo. Se pravi, tri je čisto različni. Ena brez šol, tako rečen, z ceste, kar delet sem od tega, z takih familij. Pa pa una dva, veš. Pa skozi jaz kontreram s takimi neumnostmi, ne vem, zdaj smo se sprašovali, kjera je una, se še zdaj ne vem, Darja Gajšek. Ja, ti veš, kjera je. No, jaz nisem vedela, kjer je. To je bilo prvo un mesec, oni so lahko še nekaj Anše, pa ne vem, kva me tali. Najbolj je bilo pomembno, kjer je Darja Gajče. Sam ti mora spet to znati napisati. Ne? Ok, mi je pa zanimivo, koliko te je v bistvu ta pisanje nekako ti dal neko identiteto. Ful se mi zdi, da doskrat v knjigi poveš, jaz sem celebrity, objemte me, radi me mejte. Se mi zdi ful zanimivo, da si v bistvu prek pisanja si čist drugo bitje, si pisateljca, ki imaš to zapovedati, ne za se tebi sam to življenje dogaja, ti ga živiš zato, da ga zapisuješ in predajaš nam. Ja, ampak sta dve Tereze. Ok. Sašo Boleja, ga poznaš, ja. Iz Bom, prav da je pet Tereze. To je Tereza za vas, pa so pa ljudje, ki poznajo Terezo. Pa za vas sem Tereza, Vuk, za uni sem Tereza. Vsi sem pa čisto isto, klopce, pajzli. To mi je ful dobro, ker mi vsak pravi, da se nisem nad spremenila. Pač si kar si, ne. Ok, kako je živeti v takom v bistvu okolju, kjer vsi ve, da ona je pisateljca, ona lahko karkoli napiše. A se ti zdi, da so ljudje bolj odprti ali bolj zaprti do tebe? Ma veš, kako je v mojem okolju, še da sem ne spet v teh tvojih knjigah. Tako je. Toliko sem jaz famous. Da me ne boš dala v knjigo. Ne, da sem, ampak daj nekaj s tem, ja. Ok. In tako ne bo, to me je kul. Ampak domnevam, da se rada predstaviš oziroma da rada poveš, da si... Ja, odvisno, ker feeling sem. Lahko sem tudi ful tečna, pa bom čisti. Viš, da sem kles glasuljo. Ja, da ja, nam to je, ok. Ampak ponavad, mislim, vse rada izpostaviš pa rečeš. A ne, znam biti pa ful goboc. Jaz pišem, to je bilo, ampak to je vse že menil, ne. Recimo, ko sem začela pri Crnkoviču, to se imam ful fajn, zdaj pišem tam med nekimi intelektualci, pa tudi me je bolj v kurac v resnici. Ampak ni toliko, da sem nekaj blabetala. Jaz sem strelc po horoskopu, mi moramo skozi. Povej mi še en del, ki je mene vsaj osebno zelo pretresel, mi je bil en tak poseben, so bila ta pisma Nečakanji. Ker mi je delovalo tako, kot da v bistvu pišeš osebi, za katero ni nujem, da... Dobro, ne zdaj ti cinkati knjige, da ne bi konca s cinkom. Ne, nikakor ne bom konca. To je bilo tega pol spreminjati, ker se je v januarje. To je bilo pa edino, ker sem poslala. Vredniku, daj samo eno besedo dodaj, ker očitno sem še kleja, veš. Ja, plan je bil drugačen, sem pisan iz njega. Mečken me je bilo strah, ker sem... Ja, pa lej, sem še kleja. Seda to, sem mi hotel reči, ful dober, hvala, lepo videti na... Ja, tako sem pa res mislila drugačen. Na už misli, to hecka še. Ok. Tja se še vrneva, ampak za ta moment pisma... Pa moj bivši, ki je knjižničar, ko mogo zdaj to... On tudi še ni videl, tako sem ga postavila. Ta bo zdaj talil ta knjigo. V bistvu si mi dala zelo dober istočnico. Naslednja stvar po pisma Nečakinji je, kako umiliti te stvari za upletene. Kako lahko to? A sploh hočeš to? Ker vsem pa zgodiš malo tega true shit stafa, ki ga daš noter. Kva? Upletene. Družina, bivši, kako v bistvu, a kaj paziš, ali si sam, tako kar rečeš, upaš, da ne prebrati teh knjig?
Ne, ja, gledam sam svoje rite. Kaj pa glasbene reference? A, to je šmuska, to smo čisto pozabili. In kaj je bilo tako dobrega? Abel se spomnim. Meni je bilo všeč, ne vem, so bili Portishead momenti, ki sem je spomnil na to, ja, da sem dejansko šel komad poslušati. Pazi, tudi to ni naštudiran, to je sam zraven, ker napišem pa brez muske, ni kolumne, ni noč. Jaz sem ga DJ na Metelkovi, sicer tako, kaj trikrat ven leto od radarjev, ampak dolga zgodba. To je zanimivo, ker je dar vržet DJ-ja, ja, pustimo zdaj ja, ta del. Pa enkrat sem se zabarikadiral na notru kabinco, da ne grem ven. Zakaj ti je ta glasba toliko pomembna, v bistvu ne pre zgodbi? Ne vem, vedno mi je bila. Glasba, filmi in pa knjige. Knjige sem že zajmal, pač, ker boli me kurat, zaradi tega, ki pišem. Filmi so mi, nimam koncentracije, kakšno serijo nazadnje sem tega Dahmarja pogledala. Cool. A ja, pa tega španskega sem zdaj pogledala, ne vem, kaj je že. Ful dober. Kako je Shutter Island nekaj v tem stilu. Pa si glasbene reference v bistvu imela na podlagi tega, kar se je odzadi vrtel? Ja, sem to. Ja, okay. Se pravim, ne. Ni bilo spet naštudiran, ta pa ta komad bo tako. Ne, v Svetkovo. Ona je pa kul mi ful. Tu strelka. Jesti dano vrlo se nam. Mislim, da vsi, ki preberemo knjigo, vemo, kjer dan to je. Ja, pa to je to. Se treba pa hvaliti, ki imali na dan Republike. Kdo pa prija, kar tako vane. Valde. To naštekajo te mulci, ampak ti pa, kjer letnik si? To, da vem, da je dan Republike. Kjer letnik si? 81. Ja, dobro, malo. Strej od mojega tipa. V bistvu mi je zanimivo, kar se tiče teh glasbenih referenc, koliko se dobro vležejo na poglavja. Ne? Pa ej, ampak to čist zravno, veš, to zravno ti muzika, ti pišeš in pol, wow, ta stav, ne vem. Zdaj ne bova cinkala konca, ampak... Ne, cinkat sploh neč. Kdaj si ti vedela, da je konc knjige, da si napisala, da I'm ready, publish. Mi je rok te govoriti. Vedela sem, da jaz po mailih niti nisem več vedela, koliko imam jaz zdaj strani. Meni. To ni bilo več nič jasen. Nekako konc, proti koncu, ko sem šla, sem nekako že vedela, kako bom konc naredila. In do takrat sem pa, to je tako, ko zdaj, ko hoče Čandar že ta novo. Ok, super, ne, lik dom smo je pisali. No problem, jaz že začetek pa konc imam v bistvu. Sem zdaj treba vmes še 300 strani napisati, kar se je meni zgodilo ali se mi bo, ne. Veš, to sem te lihal hodil vprašati v bistvu za naprej, za kot naslednje knjige, se ti zdi, da imaš tega štofa? Ta bo najtežja, če daj napišem. Ampak to naslednje. Za vsako rečem. Ok, zakaj se ti zdi, da je najtežje? Ker si po mojem imaš stvari za povedati, če je ogromno. Ne vem, bom videla, lej... Če se spomnim Feliksa Klej, mislim, da je dobro rekel, jaz imam še za 5 knjig materijala. Ja, sem ni vsega za povedati, lej, jaz Feliks sva se dobila, s kapisto sva si rekla. Mi dva blog napisala še 5 knjig z najnim materijalom, ma ni to vse za govor, ljudje božji, ej. Ja, pisto. Ok, ne bo pa v bistvu to najlepše povabilo bravcem za to, da... Te besede, ki jih je Tereza zdaj že dala v knjigo, imamo zdaj priliko pač prebrati in videti en kup enih zanimivih pripeti, ki se lahko zgodijo v življenju marsikoga. Mislim, da je pravzaprav res knjiga, ki je namenjena zelo širokemu krogu bravcev. Ja, to je pa zanimivo, berajo me pa čist različni, od mulcev do starih, do intelektualcev, do brezšol, do boljih patka. Ne vem, očitno imam nek tak... Se pravim, so se zgražali, meni so rekli še, da sem za literarno delavnico predstavljen. Pazi to, že kad sem zmagala po prozno mnogo boju. In med 2 meseca kasneje ena nafuka, ka vem, kakšna literarna delavnica, kva je, jaz to rabam. Drugi ne se predah meni učiti, nisem realno gledano. In me nafuka, ne počne, da en kaj sem dobila, nazaj sem predstavljen. In to v naši opasni. Daj, no, jaz sam, daj, fuck you, pojma nimaš. Zanimivo, da v bistvu res so zgodbe, ki se lahko poistovet marsikdo v njih, ni nujen, da živi jaz tako. Jaz točem vem, kako ljudem, le, jaz sem cel life sebe mogla prodajati, tako rečem. Ne svoje telo, ampak sebe. Jaz sem točno vedela, kako vse varke podvoljivati ljudem, kako to, ker sem mogla tako preživeti in niso je zdaj s pisanjem. Jaz točem vem, kaj ljudem napladno dati. Kaj pa, a se ti kdaj pomislila, da ljudje radi preberemo te zgodbe, v bistvu, kjer je nekdo res samodestruktiven in ga pač vse čas iščakamo? A ja, mislim, da se on pa boljš počut. Ne, da čakamo, kdaj bo nehal biti samodestruktiven. Da upamo, a pa... Nikle happy endov, tudi filmov namaram tako. Ne, okay, še, čisti happy endi pod cukranjem igrajo toliko na živce.
Lej, life ni sam smeh. Torej, ne pričakovati happy endov, to lahko razkrijeva, to lahko cinkava. Hotel sem v bistvu te še to vprašati, kar se tiče pisanja, a bi kdaj lahko pisala? A ja, muzika ti je bila všeč drugač izbor. Tis, kar sem poznal, ja. Podobno poslušal, ja. Tis, kar sem poznal, pa večino sem poznal. Blind Melon, podobne stvari, super. Tudi Blind Melon sem nadal. Ja, večkrat. Kaj se naberem za nazaj. V bistvu dva različna komada, to sem te hotel še vprašati. Kaj, mislim, da je eden redkih bendov, ki ima dva komada v tvoji knjigi. Kjer pa je Change, To Game Stout, ja. Kjer je pa No Rain, pa Dvom. Ne, No Rain ziherni, ki bi ga poznal cel tekst, ampak sta dva komada čist različnih odsekih. To se pravi, sta se večkrat ponavljala na tvoji YouTube playlisti. Možno, možno. Hotel sem te še vprašati, si kdaj predstavljaš, da bi pisala knjigo, v kateri ne bi bila Tereza Vuk prva osebna pripovedovalka? A ja, tukaj sem pa zajebala že na začetku. Da bi naredila fiktivni roman, v kateri nastopa XY človek? Ne, ne. Sem jaz bolj zanimiva. Okay. Sem že probala, imam enega psihopata Vladimirja, ki je dimnikar. Ne vem, kva sem imela pa to za en flash. Kar nekaj sem nabijala. Sam to je bil v taksih mind, ne. In potem jaz prijem v lokal in tam 60-letnim modelom v penzi berem, kako drka na mrtvo mamo, na truplo in ne vem kaj uni, vsi sem s tim bolanom glavo. Še je psihopat! Jaz mislim, da je mogoče res v tem primeru... Potem ga Vladimirja malo kodala, me pa še čaka, ampak sem se ga pa dobro zamislila. Sem tako malo je bilo reči res. Se kar vprašaš, koliko si bolan v glavoš. Ne ostane nekje tam, upam, da ga ne spoznaš v živo. Ne, to je bila prav čista fikcija. Cool. Samo sem še koliko zabluzila, da bi fotr klom. Vse je kar nekam pisna. Jaz mislim, da kle vse je ta tvoj življenje. Sam ta Vladimir, unim, ki sem tako, ki so videli, so rekli, da je dober, sem, da sem bolana. Mogoče... Ja, kako pa Stephen King pišeš te bolnike? Na koliko skozi pizde? Mogoče lahko pseudonim napišeš, v bistvu, pod pseudonimom izdaš, pa bo lažje. Ja, če bi bila prej, jaz bi bila kot Banksy. Res. Čeprav pa se pa ne bi mogla hvaliti, da sem jaz ta, veš, spet ne. Mislim, da bi te izdal ta jesen celebrity moment, veš. Ma jaz pa prej, jaz bi hotla pove. Ej, ampak kar se tiče pa stile pisanja nega, pa tudi en je še pogledal, da bi znal točno tako me pezdal ponašati. Ej, jaz ne vem, ko je to možno, ampak je. Zdaj recimo, sploh ne moram na te, kaj so te razpisi za kakšne knjige, ali pa je pa jaz znal danes to šifr, takoj bo vedel, da sem jaz. Kaj? Res je, po slogu in po vsem. Zdaj pa mi, že sem zmagala na prozno, prijem tja um pižama je vodo, prijem tja čist pijana pizda v življenju, nisem da primerjalni književnik, neče. Gor, uhu, se narečem, da so bili oni slabi, dobri, danes imajo knjige, vse, recimo, ta Edard Maležiča, veš, vse to, sam prot men, sorry, niso imeli šanse, jaz sem zmagali in prej zboru in Ljubljani, zato kaj pr, jaz sem tako drugač, kot drugi, in pol oni čist ploska, smejali so se pr men, a veš, vem, se, drugi so, menja, recimo, v naši literaturi, ful na živce, to, kaj se tako resno jemlje, veš, zdaj sem pa jaz pisal, moramo biti pa repa, zakaj? Prid, bod, impro, boli, te patka pa nasmej ljudi, ker to se pa ne rad smeje, kdo nima rad nekoga, ki te nasmeji. To so čisti isti endorfini, kakor ki se ljubljen ali pa kaj, a veš, a imaš rad enega v družbi, ki je tak, ali enega, ki pride, pa se mu boste non-stop krohotali, ta se ga boš imel rad, ne? In isto je pol pri pisanju. Mislim, da si... čist nehoti naredila dejansko res super istočnico za, tudi za zaključek tega pogovora. Jaz mislim, da Tereza Vuk definitivno vemo že dolgo časa, da si unikatna in je super, da lahko zdaj rečemo unikatna pisateljica z romanom in to z romanom pri Beletrini, tako da lahko v bistvu res povaba vse gledalce, gledalke, da posežejo po knjigi in preberejo knjigo, zakaj ima Moj hudič krila, da pravzaprav vidijo na kakšen način in kaj vse se lahko zgodi v življenju Tereze Vuk. Tako da, najlepša hvala. A lahko za konec še kakšno stvar poveva za bralce, recimo, kako bi sama nagovorila nekoga? Vzam knjigo v roko. Ne. Ko lahko enemu rečeš, daj preber to, kar sem napisala. Zakaj misliš, da je potrebno prebrati knjigo? A ja, to knjigo? Sem delila po Metelkovi pa po vso. To veš, koliko sem rabila iz tega preprečevati.
Ampak kako lahko recimo tamle, te, ki jih na zdaj gledajo, prepričava? Zdaj sem bolj fancy, zdaj sem rečen Google mi. Ja, veš, ja. Na začetku je bilo potrebno prepričevati, ja, ne vem, vedela sem, čutila sem. Meni se je glih brat zan smejo, pa je rekel, pa to vsak reče, tako, da je vedel počutila, ampak jaz sem pa res vedela počutila, presežem. Jaz sem nekako vedela, da je to, da bo ljudem všeč. Sem na počas, ne, nisem hodila prek vez, pa... Bravci so vedno oni, ki povejo, ne. A veš, ti mene lahko zdaj hvaljaš, kje, pa one dve, pa Čandr, pa vsi. Ampak jaz čakam jutro, da fa knjigo, da bravci povejo, a veš. Potem pa lahko v bistvu za zaključek rečeva, da tako kot je Tereza unikatna, je unikatna tudi knjiga. Definitivno preverite tudi sami in prepričan sem, da se boste ob vsem skupaj tako nasmejali, kot tudi zamislili. Tako da to, najlepša to. Hvala. Tereza, čestitke še enkrat za prvenec med romani in pa tretjo knjigo Držimo pesti. A misliš, da bo brana? Prepričan sem, da bo brana. To. Beletrina, uživo.